Spoštovane gledalke in gledalce, lepo pozdravljeni v naši družbi. To je zadnja oddaja pred dopustom, naslednja bo namreč le 23. avgusta. In tako smo si nekako pred dopustom umislili posebnega gosta. Glasbenik je, sicer pa, kot veste, v Ormožu imamo veliko talentov, takšnih mladih, in sicer pesnike, pisatelje, likovnike, imamo tudi iskrive mlade politike in glasbenike. In tako kot pravim, med tem je gotovo Matic Petek, ki ga pozdravljamo v naši družbi. Matic, zdravo. Zdravo. Si se spočil od teh mature in od teh izpitov ali še ne? Ja, sem. Uživam brez delju. Je bilo težko se pripravljati na to maturo? Pa jaz nisem niti posvetil toliko pozornosti, zato ker sem se bolj posvečal s prejemnim preizkusom, ker za umetniške študije so veliko bolj pomembni kot maturitetni uspeh. No, na naši televiziji smo si že imeli priložnost ogledati tvoj predmaturitetni nastop, ki je gotovo terjal veliko truda in vaj. Recimo, koliko na dan ti pravzaprav vadiš klavir ali tolkala? Kako to izgleda? Jaz sem bolj tak kampanjski, kampanjsko vadim, no. Tako da, ne vem, tako če ni nobeni dogodkov ali pa nekaj, probam eno ali pa dve uri na dan, ampak pred kakimi koncerti pa je to tam okrog 3-4 ali pa več, no, približno tako. Pravzaprav si končal srednjo glasbeno šolo v Celje. Kako to, da si odšel v Celje? Ne vem, Celje mi je bilo bolj všeč kak Maribor, pa sem si mislil, moram tudi uživati v mestu, ne. Sicer ima mariborska srednja glasbena nekako daljšo zgodovino, pa kao večji ugled, ampak pri sami kakovosti dela pa to nima nobenega vpliva. Tako da sem se odločil za tisto šolo, pri kateri sem, ki mi je bila bolj všeč, no. Ker na informativnih dnevih sem bil tudi zelo nadušen nad celjsko glasbeno in celjsko gimnazijo. To pomeni, da sam slediš tudi temu, da ti torej tvoje učenje, tvoje izobraževanje daje čim večjo kakovost. To te torej tudi posebej vzpodbudi. Ja, vsekakor. No, zanimivo je tudi to, da odhajaš sedaj na študij na Dunaj, ne? Kot praviš, na sprejemne si se torej moral prijaviti. Kako je to izgledalo, recimo, ti sprejemne? Torej, vpisal sem se na smer kompozicije, torej skladanje. Na vseh šolah vpisal sem se na dve, so bili sprejemni preizkusi po večjih etapah. Prva etapa je ponavadi, da prijavljeni pošljemo svoje lastne skladbe. In potem, glede na te skladbe, komisija naredi ožji izbor kandidatov, ki na to upravljamo razne teste znanja in nadarjenosti. In po tej drugi etapi smo potem izbrani tisti, ki nas sprejmejo na študije. Torej, tisti, ki ste dosegli največje število točk, predvidevam, ne? Ja. Koliko vas je prišlo na ta sprejemni izpit? Vem za prejšnje leta, da jih je pred prvo etapo približno, ne vem, 90-100, tako sem slišal. Za letos ne vem, mogoče je korona vplivala, da jih je manj ali pa kaj. In potem so nas povabili, mislim, da 24 v naslednjo etapo, torej med teste in intervjuje in zagovore. Potem pa so nas brali 12, se mi zdi. No, to je vseeno v vsakem primeru velik dosežek, ne? Če računaš, da jih je gotovo 100 bilo, ne? Tistih, ki so hoteli priti malo naprej. In torej 12 vas bo torej tisti, ki boste študirali kompozicijo. Kaj to prinaša, torej, kakšne predmete? Naprošam te, da nam razložiš, ne? Da si lažje predstavljamo. Zdaj, za študij na Dunaju sem se odločil, ker je
Dunaj kot neka evropska prestolnica kulture in so možnosti za umetnika nekako večje kot na primer v Sloveniji. In to odražajo tudi študijski programi. Torej na Univerzi za upodabljajoče umetnosti in glasbo na Dunaju imajo 5-letni študijski program kompozicije, pri katerem sta prvi 2 leti kot orientacijski leti, torej se ukvarjamo s kompozicijo v splošnem smislu. Kasneje, zadnja 3 leta, pa izberemo specializacijo med raznimi smermi kompozicije in na primer smer, ki bi jo jaz izbral, je kompozicija za medije. To pomeni, da bom pisal skladbe oziroma soundtracke za filme, za igrice, pisal bom muzikle, torej za gledališče, ples, za reklame. Torej, to bodo moji predmeti, no, potem tudi elektroakustična kompozicija in take smeri. No, najbrž te to tudi veseli, ne, in navdušuje, recimo. Verjetno bi to, boš to z veseljem upravljal ta svoj poklic nekoč. Ja, v glasbi mi je najbolj všeč komponiranje, zato ker se mi zdi najbolj ustvarjalna izmed vseh načinov prenašanja glasbe. Ker inštrumentalisti in pevci, na primer, kar sem tudi sam, ne, inštrumentalist, se ukvarjamo samo z interpretacijo glasbe, kar je tudi zelo umetniško delo, ampak tisto najbolj ustvarjalno pa je po mojem mnenju pisanje. No, veliko več sebe lahko daš, ne? Ker ko si glasbenik, verjetno igraš tuja dela. Ne? In, no, gremo od začetka lepo sedaj. Ne? Kdaj si torej ti začel, kdaj si odkril talent v sebi, glasbeni? Kot vemo, ne, so vsi v tvoji rodbini glasbeniki od dedkov naprej, po mameni in po očetovi strani itak. Ne? Kdaj pa si ti torej začutil, da bi seveda lahko vstopil v svet glasbe? Torej, že kot mlad sem se vpisal v glasbeno šolo, najprej na klavir, potem na tokala in na koncu osnovne šole še na par let flavte. Tisto željo potem, da bi pa to bila moja profesionalna usmeritev in da bi to celo življenje, je pa bilo tam konec osnovne šole, ne vem, 7., 8. razred. In takrat sem se odločil, oziroma sem se odločil, ali bi šel na srednjo iz klavirja, ali bi šel na srednjo iz tokal. In ker se nisem mogel odločiti, sem šel oboje. To je, ni ravno pogosto, da se dela 2 glavna inštrumenta. Mislim, sicer birokratsko gledano se tudi ne bi, ampak so me potem vpisali na šolo kot 2 dijaka. Da sem potem lahko obiskoval 2 inštrumenta. No. No, kot smo slišali, na 2. občinskem prazniku si tudi nastopil in smo slišali same zlata priznanja, vse posod, kamorkoli se odpraviš na tekmovanja, doma, v tujini, vse zlata priznanja. Kaj se torej to dogaja v tvoji glavi? Ja, to so bila predvsem zlata priznanja iz kompozicije, glasbene teorije, pa solfeggia. Pri inštrumentih nisem dosegal ravno zlatih. S tokali mislim, da na srednji nisem šel na nobeno tekmovanje. S klavirjem pa na ene 2, se mi zdi, pa mislim, da sta bili obe srebrni. Torej, jaz vadim bolj kampanjsko, no, in svojo igranje bi opisal sicer kot zelo muzikalno, pa ustvarjalno, inovativno, ampak ker ne vložim toliko truda, oziroma ne, toliko časa v vadenje, mogoče bo zmeraj tisti nekdo boljši. No. Glede kompozicije pa glasbene teorije, solfeggia, pa se mi zdi, da je nekaj, da ni potrebno toliko tistega trdega obrtniškega garanja, no, ampak neko pride iz mene. No, tako.
No, ker vemo tudi, da si v matematiki bil vedno nekje, vse povsod si bil zmagovalec, ne? Je matematika sedaj tudi se še v srednji šoli kaj s tem ukvarjaš? Ali je to vse ostalo za teboj v osnovni šoli? Sem se še ukvarjal, no, na začetku srednje šole predvsem. Potem, ko sem se že vpisal v Celje na prvo gimnazijo in srednjo glasbeno, ker ti dve šoli skupaj vodita program glasbenega izobraževanja, me je tamkajšnji profesor matematike Kristjan Kocbek, ki je med matematiki po Sloveniji zelo znan profesor, no, nas je povabil tiste najboljše matematike iz državnega tekmovanja, deveti razred, no, nas je povabil, da bi se vpisali na prvo gimnazijo Celju, torej na tisto šolo, ko sem ja že bil vpisan, da bi prišli v njegov matematični razred, da bi nas on intenzivno pripravljal na tekmovanja. In sem se pač še njega kontaktiral, da so potem uredili, da sem bil jaz, kljub temu, da sem že bil glasbenik še v tistem razredu, no, ampak je bilo to vseeno malo preveč dela za mene, no, tako da po nekje pol leta sem na tiste priprave nekako nehal hoditi. Tako da, ja, z matematiko sem se na začetku še tako bolj ukvarjal. Sicer proti konci zdaj malo manj, ampak ja, je pa še kar nekako tista moja tak stranska... Hobi morda. Hobi, ja. Uh-huh. Sicer to bi tudi mogel delati takak glasbo, ne. Ampak. No, sedaj morda lažje razumemo, ne, tvojo prejšnjo izjavo, ko praviš, da nisi ravno človek, ki bi veliko torej igral, da, oziroma treniral, ne, če tako rečemo, po športno, ampak veliko torej logika, ne, je tista, ki jo ti vključuješ in daješ torej v svoja ustvarjanja. To pa je nekako povezano malo z matematiko, ne? Ja, to pred ta način razmišljanja, no, matematični, analitični, je predvsem pri glasbeni teoriji, to je, se mi zdi, zelo, zelo matematična veda, no. Sicer ne, da bi se zdaj dalo potegniti take očitne paralele, ne, kaj so, ampak način razmišljanja je pa zelo podoben. Pri kompoziciji sicer, ne vem, mogoče manj, ker je to vseeno umetnost, ne, in se vključuje neka, moraš vključiti nek organski element, ampak vseeno, da se neka skladba skup drži, rabi neko formo, rabi, ker je to glasba, umetnost, ki rabi element časa, ne, je zelo pomembno, kako si stvari sledijo in katere stvari so skupaj, ne, in pri tem pa pride pri kompoziciji tudi matematični način razmišljanja. Mm-hmm. No, to je to. Tako si mi laiki mislimo, ne? Predlagam, da si sedaj pogledamo odlomek iz tvojega predmaturitetnega koncerta, klavir, ne? Koncert je bil sestavljen iz, torej, iz klavirja, z bobnov in iz pavk, ne? Klavir, pavkala pa moja kompozicija. No, tako. Se pravi, z obeh teh predmetov si delal, torej, maturo. Bomo si pogledali sedaj tvojo eno klavirsko skladbo. Katero boš nam to odigral? To bo Chopinova balada številka ena v G-molu. Uh-huh. Posnetek je pač šolski, ne? Tako da bodo morda razumeli to, kaj ti... smo ga kar malo si prisvojili, ne? Tako da, torej, oglejmo si, torej, kako Matic Petek igra klavir. Thank you.
No, sedaj pa torej, posnetek smo videli, slišali smo, kako ti gre, ne, čudovito. No, to je vseeno bilo potrebno malo vaje, ne? Ja, to Chopinovo balado sem delal, mislim, da približno eno leto, no. Bila bi še boljša, ampak sem pred maturo bil mesec pa pol, oziroma en mesec na bolniški, no, tak da. Sem pred maturo bolj na hitro še vse skup spravil. Ampak ja, je bilo veliko dela, zato pa ta skladba je ena mojih najljubših skladb klavirskega oposa. Ker je tako razgibana, pa iz tolikih delov sestavljena, pa res zanimivo. No. V nadaljevanju bomo si torej še ogledali tvoj nastop na pavkah, ne? Kot rečemo po domače, sicer se temu instrumentu reče timpani, ne? Ja, po oba izraza se uporabljata. Se uporabljata. In sicer s tvojega nastopa na drugem občinskem prazniku. Iz česa pa se sicer matura dela? Seveda torej iz instrumentov in? Na maturi, ne, kot je 5 predmetov in pri izbirnih predmetih se potem lahko glasbeniki izberemo smer glasba, oziroma predmet glasba. To ni tisti predmet, kot ga ima na primer splošna in druge gimnazije, glasbena umetnost, to ni ta predmet, ampak je to povzetek našega 4-letnega dela. In lahko zberemo več modulov in inštrumentalisti, imamo modul B, se reče, in 30% ocene predstavlja test. Torej, test pa je zgodovina glasbe, kar je tudi predmet na srednji glasbeni, pa razni teoretični predmeti. 70% ocene, torej največ je pa maturitetni nastop, ki pa se izvede pred tričlansko komisijo. In jaz sem s klavirja delal ta nastop, ker nisem mogel z 2 predmetov, pa tudi brez veze, da bi šel delati, ne. Tako da sem na tokalih imel samo pač izpit za 4. letnik, no. Tako da, ja, 70% nastop in 30% test iz vseh teoretičnih predmetov, ki smo jih imeli v 4 letih. No, kako pa te, potem tisti gimnazijski program, to sedaj, kako to poteka? Se pravi, ti si končal srednjo glasbeno sedaj. Kaj pa ima to povezavo z gimnazijo v Celju? Torej, v Sloveniji je 5 srednjih glasbenih šol, 5 šol, ki imajo program glasbene srednje šole. In Ljubljana pa Maribor, tema šolama se reče konzervatori, to je malo zaradi tega, ker imajo zgodovine več, pa ker je to ena šola, na kateri se vsi predmeti izvajajo. V drugih 3 šolah, torej Celje, Velenje in Koper, pa to smer vodita skupaj gimnazija, ena gimnazija, pa glasbena šola, torej gimnazijske predmete, slovenščina, matematika, pa to imamo na gimnaziji, glasbene predmete, teoretične, pa pouk inštrumenta, pa je na glasbeni. Torej, imamo 2 šoli, 2 ravnatelja. Se pravi, vse ostale splošne predmete, ki jih srednje šolec mora, ne, torej obdelati, v splošni gimnaziji torej obiskuješ. Dobro, razumemo. Sedaj pa gremo torej na tvoje priprave še spet na Dunaj, ne, kot vidimo, kaj že riško omenimo ta Dunaj. Tako zelo te veseli to, da greš torej, da odhajaš v ta svet umetnosti. Ja, zato ker je res, tako sem že rekel, je ful možnosti za umetnike tam, no. In tudi tam akademija, no, univerza, na kjero grem, pod njenim okriljem deluje glasbeniki, gledališčniki, filmska akademija, v glavnem veliko smeri in umetnost nikoli ni pač, oziroma redko je omejena samo v tisto svojo smer.
posebej za moje zanimanje, torej kompozicijo za medije, zmeraj rabim jaz neko stvar, za katero bom pisal glasbo, ne, naj bo to film, naj bo to gledališče in zato, ker je to vse na eni univerzi, je to veliko lažje, no. Najti neko skupino ustvarjalcev z druge smeri, da potem skupaj ustvarimo nek projekt. Tega se veselim, no. Pa nasploh Dunaja. Ja, tako sliši se, ne, kar romantično, umetniško, ne, Dunaj. Gre še kdo iz Slovenije tudi recimo zraven ali boš kar tam sam? Ne poznam nikogar. Poznaš pa recimo že koga, ki bo tam tvoj sošolec? Ne, ki bo moj sošolec, ne poznam nobenega. To pomeni, kar greš, ne? In kar potem. Grem, ja. Kje boš stanoval? Stanovanje verjetno. Nimaš še. To bo še zrihtano. Ni pomembno, ne? Vsaj bo. Pino, Matic, to je čudovito, ne, pravzaprav. Potem še nam boš razložil malo o kompoziciji, ne, da se bomo lažje predstavljali. Mi pa se le sedaj poglejmo še torej nastop, tvoj nastop na drugem občinskem prazniku. Kako torej izgleda skladba, ne, odigrana na pavke oziroma na timpane. Na timpane, ja, je prav. No, vidim, kot smo videli, ne, po notah igraš, ne. To je zatolkala malo tako, se zdi, ne, nenavadno, ampak je, ne? Ne, pri tolkalih je kar standardno, da se igra po notah. Načeloma se pri vseh inštrumentih, razen klavir pa violina, mogoče flauta, se stvari kar igrajo po notah, no. No, kot smo videli, klavir si igral brez not. Ja, klavir brez not, ker je to. Aha, to moraš znati na pamet. Ja, ne vem, klavir pa, kar sem rekel, klavir, violina, mogoče flauta so nekak tok višji standard inštrumenti. Ne vem, zakaj, pa vsi to vemo, pa je tak malo, no. Naprimer, se mi zdi, da mora kot pianist se mora veliko več vaditi kot tolkalec. In ker je standard toliko višji, jaz tudi brez not se vse igra, tudi na vseh tekmovanjih pa vse. To je torej tudi en pogoj, ne, recimo, da sploh. No, se recimo, če gledamo take koncerte, vidimo, ne, da običajno vsi igra brez not, ne. Super, no, poglejmo si sedaj, kako izgleda nastop Matica Petka na pavkah. Še enega uspešnega Ormožana bomo spoznali v nadaljevanju današnje slovesnosti ob drugem občinskem prazniku občine Ormož. Matic Petek, ki bo nastopil v nadaljevanju, je svojo glasbeno izobraževanje začel na glasbeni šoli Ormož. Sprva se je učil igranja na klavirim, nato še tolkal ter flaute. Pred 4 leti se je v Celju vpisal program srednjega glasbenega izobraževanja, ki ga skupaj izvajata glasbena šola Celje in prva gimnazija v Celju, in sicer iz klavirja in tolkal. V času šolanja se je Matic udeležil glasbenih tekmovanj in dosegal zavidljive rezultate. V letu 2019 je nastopil na mednarodnem tekmovanju International Music Masterclass and Competition in dosegal zlato priznanje in prvo nagrado za kompozicijo, zlato priznanje in prvo nagrado solfeggio ter zlato priznanje za področje glasbene teorije. V letu 2020 se prav tako udeležil tega tekmovanja in dosegal zlato priznanje in prvo nagrado za kompozicijo, zlato priznanje in prvo nagrado za glasbeno teorijo. Letos se je udeležil tekmovanja mladih slovenskih glasbenikov Temsik, ker je osvojil v drugi B kategoriji zlato priznanje in prvo nagrado v solfeggiu. Matic se vse skozi ukvarja s skladanjem lastne glasbe. Pred kratkim je opravil spremne preizkuse za program glasbene kompozicije na Dunajski univerzi za glasbo in upodobljajoče umetnosti, kamor bo šel študirati prihodnjo jesen. Danes se bo predstavil z glasbeno točko Johna Becka, sonata za timpane, 3. stavek. Uživajte.
No, škoda pravzaprav, da, da čas tako hitro mineva, ne? Da te moramo izpustiti z rok, ampak naj napovem, da si bomo za konec še vseeno ogledali eno tvojo avtorsko skladbo, tudi posneto na glasbeni šoli Celje, na srednji glasbeni šoli. No, razloži nam sedaj malo ta tvoj študij, kompozicija. Ne? Dobro, povedal si, za koga boš komponiral, ne? Ampak še pred tem napovej, kako izgledajo tekmovanja iz kompozicije. Ne? Kaj se tam pričakuje od vas, tekmovalcev? To kompozicijsko tekmovanje, na katerem sem bil, je bilo v Mariboru. Ne spomnim se, kako se mu reče, no, ampak bile so tri discipline, torej glasbena teorija, solfeggio in ustvarjanje in to ustvarjanje kompozicija. In zgledalo je tak, da v moji kategoriji smo imeli dve možnosti, ali smo si izbrali en glasbeni motiv, to je ena kratka ideja, par not, neka melodijica in ga potem razvili v celo kompozicijo, pa smo imeli, ne vem, dve uri ali nekaj časa, ali pa smo si izbrali, ne vem, eno izmed dveh slik ali pa fotografij, pa smo jo vzeli kot osnovo za našo kompozicijo. Jaz sem zbral, na primer, en glasbeni motiv, pa sem potem iz njega napisal tako en valček. No. Se pravi po sliki. Sliko si dobil za inspiracijo? Ja, to je bila ena izmed možnosti. Lahko smo zbrali tisti motiv ali pa sliko za inspiracijo in potem ne vem, ali bi, kak bi tisto sliko v glasbi, ali sam, da ti je dala nek navdih in kak si je ti doživel, pač. No, zanimivo. Se pravi, valček si napisal, potem pa spremljavo vso, ne? Ali kako to zgleda? Mislim, napisal sem valček za klavir, torej klavir igra vseeno in melodijo in spremljavo. In potem smo to poslali, tja in je komisija izbrala. Komisija to nekdo je odigra potem, ali kako? Pa ni zmeraj nujno zaigrati, no, ker načeloma dobiš idejo, kak nekaj zveni, že če pogledaš. No. Tako da, ne vem, mogoče so pa si zaigrali, ne vem, kak deluje to. No, v glavnem, gre torej ti, ne, komponiraš. Tudi, ne, kot bomo slišali na koncu, torej eno izmed tvojih skladb si že veliko tega skomponiral. Zdaj, moj opus ni še neke fejst veliki, ne. Sem že nekaj skladb napisal, no, za različne zasedbe, tudi od solo skladb do večjih. Naprimer, eno krajšo skladbo sem napisal za godalni orkester pa klavir. Pa tudi ne vem, no, nimam še, glede na to, da nisem še toliko del napisal, ne vem, kak je moj navdih, kak točno to deluje, ker včasih kar neke piči pa napišem, ne vem, celo skladbo čez vikend, ne. Včasih pa, ne vem, v dveh dneh napišem 80% skladbe, ne, te pa še tri mesece, oni 20% štukam coj, pa ne vem, popravljam pa tak, ne, tak da čisto različno, vsekakor pišem počasi, mogoče malo prepočasi, no. Tak da ne vem, bom videl, kako se bo to razvijalo, ko bom se zdaj samo temu lahko posvečal, no. No, potem bo veliko več časa verjetno in tudi ideje bodo najbrž od vse povsod prihajale, ne, ker se boš pravzaprav nahajal in gibal v takšnih umetniških krogih. Ja, super, ne, sicer pa, če tako malo beremo zgodovino, ne, raznih skladateljev, ne, tudi vemo, ne, da so imeli trenutke, ko so ustvarjali noč in dan, potem pa spet dolgo nič, ne, tako da je to verjetno za vas umetnike normalno. Kje pa se vidiš, Matic, nekoč? To pa ne vem, bom videl, nimam pojma. Zdaj bom naredil pač tole izobraževanje, pa v glas, mislim, v umetnosti se mi zdi, da tak študij pa izobraževanje ni za to neka tak
stvar za to, da ti, da bi imel papir, ne, sicer je to tudi za to, ampak sam za to, da imam možnost biti v takšnem ustvarjalnem okolju in da se od nekoga, ki res ve, kaj dela tam, da me proba čim več naučiti, no, tak se mi zdi, da je to bolj pri umetniških študijih, tako da bom potem svojo smer razvil, ker na primer še kar iščem svoj stil, ne, pa nimam še toliko tehnike pisanja razvite, da se osvobodim iz tega, ne, da imam prosto pot ustvarjanja, te pa bom videl, kaj bo. No, zelo mlad si, tako da dejansko, ne, še niti ne moreš, nihče ne more reči, kaj se bo zgodilo in kaj se bo dogajalo s tvojimi čustvi in s tvojo domišljijo. Kako pa te doma podpirajo, verjetno, ne, so navdušeni nad tvojimi koraki glasbenimi? Ja, pač vsi me podpirajo, pa veseli so, da sem bil sprejet tam gor, no, tak da. Ponosni, ne, še verjetno toliko bolj. Ja. No, spregovorimo še sedaj za konec, preden se poslovimo torej o tej tvoji avtorski skladbi, ki jo bomo slišali. Izvajal je nisi ti, ne, pač pa tvoja dva, kdo, sošolca? Ne, za klavirjem je bila moja profesorica klavirja. A celo? Ja, na marimbi pa en bivši dijak naše šole, ki zdaj študira to kala v Ljubljani. No, to pomeni, da tvoje skladbe niti niso za kakšne srednje šolce. Ja, odvisno, kak je napišem. No, eno skladbo sem na primer napisal, pa je potem sošolka na izpito igrala, no, tak da. No, zakaj pa nisi ti igral? Zato, ker sem se že tako ukvarjal z svojim koncertom, pa predtem sem tudi, ko sem en mesec, ne, glih pred maturo sem zbolel. Tak da sem, pa tak tudi težka je kar skladba, no, tak da. Če bi jaz več časa imel, bi jo že zaigral, ne? Ampak sem raje prosil tega kolega. Veš, kaj me še zanima, recimo, ko skladaš, ne? Ja. Si poleg igraš ali imaš v mislih vse te kombinacije oziroma kompozicije? Kako to vi pravzaprav umetniki, skladatelji čutite? Ja, zdaj, kdaj, vsaka stvar ima neke dobre pa neke slabe stvari. Zdaj, se mi zdi, da če recimo, da pišeš za klavirjem, pa vse slišiš, bolj eksperimentiraš, aha, kaj pa se zgodi, če raj to zaigram, kot pa to, ne. Ampak to je naprimer zelo dobro, da čim bolj probaš kar nekaj zaigrati, pa kako to zveni. Ampak se lahko zgodi, da te ti brez tega, da igraš, ne čuješ več, kaj pišeš. Ne? Včasih pa moraš nekaj pisati tudi brez, da čuješ, ne? Tudi tako obrtniško, da veš, da je, aha, zdaj pa hočem to napisati, to, da tak zveni in to bo tak. Ne? In zdaj, da brez klavira lahko to napišeš, je, moraš znati. Ne? Če pa pišeš tudi samo tak, brez inštrumenta, se lahko zgodi, da glih ne veš, kaj pišeš, včasih, ne, lahko pa tudi to dobro, ne, da potem preveriš, kako to zveni, kar si napisal, kar se ti je zdelo, da bo dobro zvenelo, pa se ti je zdelo, da bo slabo zvenelo, pa ti je fest všeč, ne, tako da oboje malo se meša. Nemščina ti gre dobro? Ja. Si pripravljen torej tudi na to, na ta izziv? Ja. Pravzaprav si poliglot, ne, kar nekaj govoriš jezikov. Na srednji sem imel francoščino kot tuji jezik, te pa sem se po leti odločil oziroma da bi račal na Dunaj, pa sem mislil, ok, moram hitro zdaj še nemščino, pa sem te spravil, da sem izpit naredil. In tam na sprejemnih ni bilo problema? Zdaj, na sprejemnih so še tako, da se lahko v angleščini vsemi pogovarjaš. Ne? Oni iščejo tam res glasbo zdaj, ne? V tebi. To je potem pri vpisih. Ne? Ja. Fino, Matic, komaj čakam, ne? Čez ene 4-5 let,
Morda mene sicer več ne bo takrat tu, ne, ker bom v penziji najbrž. Ali pa ne, ne, ne vem, kaj bo. Ampak verjamem, da te bomo sledili, ne, in da te bomo torej čez nekaj let povabili spet k nam, da boš takrat boš verjetno že našel ta neki svoj slog in natančno pot, ki te bo vodila skozi življenje. Hvala lepa za ta prijeten in predvsem zelo zanimiv pogovor. Za konec torej pa, kot sem povedala, še tvoja lastna skladba. Posnetek je tudi iz srednje šole glasbene. Ampak ni toliko posnetek, glasba pa se dobro sliši, ne? Tako da čestitke za vse uspehe, pa torej uspešno naprej. Hvala lepa za obisk. Hvala za povabilo. Tako, spoštovane gledalke in gledalci, ko smo že napovedali za konec, torej bomo slišali avtorsko glasbo oziroma kompozicijo Matica Petka. Znova pa se z naslednjim gostom vidimo 23. avgusta. Lepo se imejte, vročo, dolgo poletje vam želimo, prijeten dopust in pazite na se. Srečno!